Ne boste verjeli, da sem dol srečal vojaško kontrolo. Kakor sem ustrajen, mi morda rata. A tole mogoče pomeni, da so medvedje tukaj. Dobro jutro. Dan bom začel z dobrim zajtrkom, ki mi ga je tukaj gospa pripravila. Pol me počaka ena malo težja zadeva. To je, da moram natankati avto. Upam, da mi imajo tle kakšen lijak, da mi ga posodijo, drugače bo živa groza. Nič, zdaj pa gremo jest. Vesel sem, ker radijo. Vse stvari so se zrihtale. Natankal sem. Lep dan je. Zdaj bom pa probal osvojiti najvišjo goro v Ukrajini. Tam, ko spim, bom pol več o tem povedal. Mi je sicer šef rekel, da bom težko prišel, zato ker je sneg. Je pa zdaj se najprej 15 km z avtom pelem, potem pa 13 km je pa do gor, pa 13 nazaj, 26, kar nekaj. Ampak bomo dali vse od sebe, da pridemo gor. Zdaj sem ene 5 km pelal eno gospo, ki je štopala. Škoda, ker se nisem imela kaj za pogovarjati. Je bila pa simpatična gospa, tako da ravno kar sem jo odložil, jaz pa nadaljujem naprej. Zdaj je pa cesta ratala bistveno slabša, ampak s temle mojmu Peugeotčkom sploh ni problema, tako da tole je ta pravi avto za moje potovanja. Čedalje slabša pot. Še en most. Aha, tlele je pa rampa. Se pravi, do tle se pride z avtom, pol pa konc. To me je tudi tam v hotelčku rekel človek, da do rampe može, pol pa konc. Evo, tukaj bo začetek. Tukaj piše, da je 12 km. Tukajle je en človek bil, pa je rekel, da ni možno gor pride, da je sneg. Jaz sem rekel, ok, pa ne, grem pa do snega, no, pa jaz bom probal gor pride. Kakor sem ustrajen, mi morda rata. Tukaj je en slab, pa če sem jaz prav razumel, tega lastnika namestitve, kjer sem, to je drugačen župnik, so tlele pripravljali drevesa, pa so jih obžagali, bom rekel, ta skorjo so dol dali, tako je on rekel, potem so jih pa porek dol spustili, tako da naj bi bilo to tole, ki mi je pokazal. No, jaz pa nadaljujem naprej. Zdaj pa nisem več prepričan, če bo meni tole uspelo. Namreč tukaj piše 16 km, 6 ur v eno smer. Ne bo šlo, težko bo. Kako simpatično. Tukaj voda za pit, pa še šalice imajo. Sicer so malo umazane, sam se lahko pereš, tako da ni problem. A tole mogoče pomeni, da so medvedje tukaj. Pa se največ ta cajt še spijo. Zanimiv plakat iz ful lepim slikcam. No, meni je interesantna tale slikca. Kaj je tole? Rad bi do tega prišel. Dober medveda srečal. Če bi vedel, da mi ne bo nič naredil, ja. No, tukajle so hudi razgledi, upam, da bom šel po taki potki, se najbrž ni tako zeleno kot tle. No, kakšne takele lušne kužate bi pa tudi rad srečal. Tako da nadaljujem zdaj pot, če zmeraj po cesti.
tudi nimam signala, da bi videl, koliko sem prehodil. Tako da nadaljujemo. Ne boste verjeli, da sem dol srečal vojaško kontrolo. Sem mogel osebno pokazati. Malo so čudno gledali. Logično, zakaj bi zdaj tlele en Slovenc, ki v Ukrajini tlele gor po hribih hodil, ki je vojna. Pa tudi osebno sem mu pol pokazal, sam od sebe niti ni rekel. Pa sem rekel, sem Slovenije. Pa vprašal, če v Sloveniji je vojna. Pa sem rekel, ne, da je pa Avstriji pa Italiji. Ampak me čist brez problema pustil, ne. Kar je čudno, ne. Sem rekel, čudno se tlen tujce sprehaja med vojno. Zdaj se je pa kar hrib začel. Moram pa malo zmanjšati težo v ruzaku, ker imam kar težkega, sem vzel veliko za pit, jabolka, pa bom za kakšno kilco bom pa lahko naredil. Bom spil pol litra, pa 2 jabolka pojil, pa bo kila mene. Na 1300 metrih sem, se piše tako, pot se kar strmo tle dviguje, kar je fino, da premagujem višino, hiter. Zdaj tu imam še 750 metrov, to je kar še 3 urce, to je še kar 3 urce, sigurno, ja, 3 pa še da bo sneg, sigurno. Ne ga sred, da je še 10 km do vrha, sem mislil, da je ful manj. No, lepo pa je, sonček, takole, da slišiš vodo, je super. Tamle so ful lepi razgledi na druge vrhove, ampak vam se na kamere no videlo, bom čez kakšne pol ure jih pokazal, ker predvidevam, da bom ven iz gozda prišel. Nekako sem ugotovil, da je verjetno resno možno gor prideti. Glejte, koliko je že snega. Jaz imam pa še ta nizke merelke, čeprav imam zdaj tudi ta visoke, pa sem jih doma pustil, zato ker nisem mislil, da bom tole planinaru. Še dobro, da sem te vzel. Aha, lejte, tle se pa že odpira, gor na goro. Tole mora biti spomlad polet tako lepo, ki je vse zeleno. Neč tiščin gor, da vidimo, kaj lahko naredim. Nisem šel po pot, sem iskal bližnjico in evo, kam sem zdaj prišel. Nisem pa me ne izuči, ne. Kaj čem zdaj? Cesto moram najdeti. Pa sem šel gor ful strmo, zdaj mogo iti pa nazaj dol. Ja, ne bo druge po mojem. Tole je pa koliba za odmor, piše tam. Po mojem, da se tle tudi prespijo ljudje polet. Mislim, sej je čist dober, topluje. Tle lepo fino. Še malo žurke. Evo tle ogenj. So korili, sicer se mi zdi, da sem na tabli videl, da je prepovedano. Tako da, ja, luškano. Mislim, da bom mogel obrniti. Tole je čist preveč snega ratalo. In lejte, v 5 minutah bom te nizke merelke mu čist mokru noter. Pa z mokrem prehoditi 15-20 km, pa ne gre. Tako da do vrha pa itak ne bom prišel. Tako da tale gora mi ni usojena. Že drugič probal, pa ne prišel. Pravijo, tretjič gre rad, tako da v tretjič bo pa sigurno šlo. Tako da mislim, veste, da sem tak, da ne obrnem rad, ampak mislim, da ni druge. Napiši v komentar, kaj ti misliš. Pametno sem se odločil, da nisem šel naprej. Lejte, že tlej tuk snega, pa vdira se. Mislim, če se ti vdre, je problem, ker dobim pol mokru, ne, v čevlje in pol te pa užul, pa vse.
Tako da sem to kar pametno naredil, da sem obrnil, zdaj grem že nazaj. Ena moja sledilka mi je naročila, če lahko en kamenček z Ukrajine prinesem. Mislil sem, da ga bom iz vrha prinesel najvišje gore, žal pa nisem gor šel, tako da ga bom pa tukaj le pobral enega lepega. Evo, bom vzel tega lepa, tega le, polnej pa še tega le, polnej pa zbira. Sem pa tu drugačni, ki je na 1500 metrov, tako da bo vedela, da je z 1500 metrov. Kaj je pa tole za eno čudo ob cest? Glejte, prančišče. Sicer malo bilo treba streho popraviti. Še dobrih 100 metrov imam do avta. Tle pa vojska. V glavnem, no, da vam povem poanto vsega. Včeraj zvečer bolj malo pogledam, kako bom jaz šel na to goro, ne? No in zgroženo ugotovim, da bi bil veliko boljše izhodišče, če bi šel z enega drugega kraja. Ampak ta kraj je pa 2 ure stran. In sem bil jezen nase, tako sem bil jezen in razočaran, no. No in pol, kaj zdaj? Sem rekel, nič, jaz bom kar zjutraj spokal tle, pustim jim tistih 5 evrov pa pol, ki sem plačal za na noč, in gremo v drug kraj, pa sem pol štartam. Ker tam je sam 3 urce do vrha, tle pa 6 ur. Ampak za voziti se je bilo pa 2 ure. Pa pol kontam, pa še probam, dokje imam najbližjo pot domov, in vidim, da pa tudi če bi šel zdaj nazaj, da bi se pol mogel spet po isti cest za domov vrniti. Sem pa rekel, nič, se bom jaz kar odtlešel z avtom, 2 ure, kaj 2 ure nazaj, sicer kilometrov ni bilo veliko. Kilometr je bilo nekih 80 v eno stran. No, pa zjutraj grem na fruštek, vprašam tisto žensko, če ima ta traktor, lijak, da bom nafto nalil, in prav, bom moža poklicala, zna hrvaško. No in pa pride njen mož, ki se izkaže, da je župnik grško-katoliške cerkve. Jaz ne vem, kakšna je to, ampak to je on, to, ne, ženo tudi ima, tako da od rimsko-katoliške je saj to razlika, da se poročijo. No, in pol mi pa on pove, da se tudi le da prideti. Evo, tle gre pa en majster z motorjem. Vidite? No, in pove, da se da tudi le prideti. On je sicer rekel, da je 13 km. Jaz sem rekel, dober, tu bom že dal nekako čez. Pridem tam dol, piše 12 km. Evo, pol pa tam malo naprej ste videli pa 16, pa 6 ur. Tako da zdaj pa ne verjamem več, da bo to šlo. No, je pa ta gospod zelo zanimiv, prijazen. Pol mi je tudi pomagal, da sem tisti lijak je najdel, šel nekam pulj, sosedu, smo pretankali. No, sem imel pa malo več nafte, me je poprašal, če mu jo prodam, ki jo pač oni nimajo. Sem rekel, seveda, vprašal, koliko je v Sloveniji. Jaz sem jo celo plačal 1,80, ampak sem pol bral, da v me roka boli. Sem pol bral,
da so neki znižali, tako da je zdaj v kule 1,60, 1,70, sem rekel 1,60, no in je polun tu zračunal, da je 35 evrov 20 litrov, kantica je tudi sicer bila 22 litrov, ampak tiste 2 litra sem ušenkal, pa tudi pol 35 evrov mi je dal, pa sem sam 30 vzel, tako da za dober občutek, da ne bi slučajno jaz kaj na tem zaslužil, ker nočem. No, zdaj bil sem prej pomerjen, da sem šel sem, ker bi bilo boljške, sem rekel, lej, super izkušnja, kakšne super ljudi sem spoznal. To je res, ne, sej po svet hodimo tudi zaradi tega, ne. Zdaj, zakaj jaz rinem na tole goro? Zato, ker mislim, sej takih gor je pri nas kakor češ. Ampak gledajte, to je druga izkušnja. Prideš kaj v neko vasico, ki je čist drugačna kultura, vse malo spoznaš. Meni je ravno to zanimivo. Tako da mi ni nič žal, da sem frfrast, pa da se ne pripravim, pa da kar na hitro nekaj naredim, ker se na koncu zmeram za dober izkaže. Zdaj, če čisto iskreno razmišljam, ne, zdaj najbrž do vrha ne bom osvojil. 6 ur v eno smer je le ful dolga in tudi glede na uro mi tu ne bo ratalo, po mojem. Bi bila pol na koncu že policijska ura. Policijske ure se pa bojim, ne. Tu lahko streljajo nate, brez opozorila. Ker sem tu na Tenerifih šel, ni bil noben problem. Sem prišel ob 11 zvečer dol. Tle pa je mal problem. No, rad bi osvojil jaz to goro, tu je resnica, ampak če pa ne bom, pa tudi pretirano ne bom razočaran. No, pod to najvišjo goro Ukrajine sem jaz enkrat že bil. Leta 2011 s pokojnim Damjanom Končnikom, fejs možakar, žal se ene 3 leta nazaj z avtom zapeljal v Savo. Saj tako so rekli, jaz ne vem točno. In najprej, prvi dan smo šli na eno drugo goro, se spomnim, da sem jo komaj osvojil, pol naslednji dan je bila plan pa ta najvišja, sem pa rekel, jaz ne morem, in res nisem mogel. Mene so noge pod plati toliko boleli, da je bilo tu za znort. Je pa tu verjetno bilo z one druge strani, ker, ne vem, so imeli ne 3 ure gor, 3 ure nazaj in to je bilo to. Tako da, če ne bom gore osvojil, kar jo najbrž ne bom glih vesel, ne bom pa tudi nekaj razočaran, ker pač življenje jemljem tako, da mogoče pa tudi za nekaj dober. Mogoče sem še kdaj sem vrnil, tam je zelo všeč. Tako da, dajte, drugač pa uživam narava, svež zrak in kakor bom prišel, pol pa lepo nazaj, vem, da je pred mano dober dan, tako da, super.